Vlada, tu govorimo o sejninah, tu vidite na projecirano tudi, kar imate na mizi. Pravzaprav tu gre za te velike billboard plakate. Na to dvoje natiskano sta dva billboard plakata, ki se sta danes na določenem številu plakatnih mest po vsej Sloveniji objavljeni. Kot vidite, so temeljijo na podatkih, dejstvih, je pa na njih povsod tudi naveden vstop na lokacijo, na mesto, bodi se na naši spletno stran ali preko SMS poročila, kjer je mogoče dobiti celovitno informacijo, ki ste jo tudi tu dobili. Namreč, nadzorni sveti, kadrovanje v nadzorne svete gospodarskih družb, o katerih je bilo veliko govora in na zvezi s to temo je predsednik vlade Janša velikokrat govoril o tem, kako se je ta vlada samo omejila. Kažejo, da so se v veliki večini primerov zgodila absurdno visoka, nesramno visoka povišene sejnin in nagrad, ki za stotine odstotkov, vidite razpon od 1560 odstotkov v Novi Ljubljanski banki do 500 odstotkov v kreditni banki Maribor, so si povečali prejemke, ki jih dobivajo člani nadzornih svetov teh družb v državni lasti v zadnjih 4 letih. Želim opozoriti na to, da pri tem ne gre za kršitev predpisov, zato da bi si ti nadzorni sveti ali skupščine teh družb prekoračile okvir, ki jim ga je definirala vlada. To se je zgodilo na podlagi uredbe vlade na seji, kot piše tu, 109. redni seji 15. februarja 2007. Takrat se je zgodila eksplozija lakomnosti, eksplozija tega, kar vodi v izplačila. V primerjavi v letu 2004 je povprečno nadzornik v teh podjetjih zaslužil približno 3500 evrov, pri čemer je bila povprečna bruto plača v Sloveniji takrat 13 tisoč evrov. V letu 2007-2008 je slika enaka, ni pa še leto zaključeno, pa je ta znesek iz 3500 evrov se dvignil na povprečno 27500 evrov. Povprečna plača pa se je iz 13200 evrov dvignila na 15400 evrov. Skratka, ti izbranci prejemajo samo iz naslova sejnin in nagrad, ki si jih izplačujejo za svojo udeležbo na približno med 6 in 10 sejami letno, toliko denarja, kot ga povprečen, govorim, zaposleni v Sloveniji s povprečno plačo zasluži v 2 letih. To je samo omejevanje, kot si jo predstavlja ta oblast in kot jo ponuja za zgled vsem drugim in kot je očitno po njenem prava pot v prihodnost. Ne gre za funkcionarje v prvi vrsti. Vprašanje ni to. Vprašanje je, ali so ti ljudje kompetentni in ali so te sejnine, ta dvig sejnin s čimerkoli utemeljen. Vi imate kar nekaj, ki sedijo v večjih nadzornih svetih, tega nisem opozoril. Gospod Baraga je, mislim, da predsednik nadzornega sveta Hita in Petrola, dveh velikih, zelo velikih družb. Gospod Rigler, ki je član uprave Darsa, je tudi, mislim, da predsednik ali saj član nadzornega sveta Inter Evrope. To so ljudje, ki so pač povezani s stranko SDS, je popolnoma vseeno, ali so ministri ali funkcionari te stranke. Ključ, po katerem so bili ta imenovani, je izključno ključ politične lojalnosti. A pa med temi nadzorniki tudi kakšen član, kateri izmed opozicijskih strank? V teh podjetjih ne, da bi vedel. Mislim, da ne. Pa tudi, kot upozarjam, članstvo v strankah je manjši problem. Problem je ta dvig in problem je kompetentnost ljudi, ki so tam noti. S kakšnimi referencami so prišli ljudje. Poglejte, kdo je predsednik nadzornega sveta Nove Ljubljanske banke. Kdo je predsednik nadzornega sveta Telekoma? Kdo je predsednik nadzornega sveta holdinga Slovenskih elektrarn? Kdo je predsednik uprave Dravskih elektrarn?
boste videli, da o kom in o čem govorim. Ta vlada pravi, da je že omejila število, koliko je lahko posamezni človek v nadzornih svetih. A se vam ti, da teh pet, mislim, da je zdaj pet ali pa le tri? Manj je, manj. Prej bilo pet, zdaj je mislim, da tri. Ja. A to še ni preveč, ali kako? To ni vprašanje za politika. Jaz imam lahko svoje mnenje, ampak... Kakšno je vaše mnenje? Nimam izoblikovanega natančno. O tem, ker se tega nek način ne pričakujem, da bi s tem bil soočen pri tem, kar počnem. Nadzorni sveti niso nekaj, kar je slovenska posebnost. To so organi, ki jih poznajo gospodarske družbe po vsem svetu. In tam so uveljavljene prakse, ne rabimo biti posebni potem, ne v smislu tega, da bi onemogočili, da bi bil kdo več kot v enem, ne v smislu tega, da bi prepustili to samovolji neke oblasti. Tako da verjamem, da so pri teh odločitvah, tako za pet kot za tri, bili neki zgledi narejeni in to se mi ne zdi ključno. Rekli ste, da bo pravzaprav konec te škandalozne nespodobnosti, kar se sejnin tiče potem, ko bi nekako prišli na oblast. Pa me zanima, kakšna bi bila, oziroma za koliko bi se morale zdaj te sejnine v povprečju znižati, da bi bile spodobne? Očitno za več 100%. Treba je pogledati, kaj se dogaja v primerljivih gospodarskih družbah. Ne vem, zakaj so, na primer, če dam primer, v letu 2004, primer, ki ga pogosto navajam, na primer v nadzornem svetu Telekoma, kjer, kot vidite, so sejnine narasle za 767%. Zakaj so lahko za 800% nižjo sejnino delovali v teh nadzornih svetih ljudje, kot ste, na primer, Franjo Bobinac in Jože Colarič, direktorja, predsednika uprav praktično največjih slovenskih podjetij. Verjamem, da motiv sodelovanja v teh nadzornih svetih ni profiten, ni pridobiten, to ni pridobitna dejavnost. In verjamem, da sta k delu nadzornega sveta prispevala bistveno več kot ljudje, ki so zdaj tam in se jih odlikuje samo članska izkaznica SDS in vezi z družino Petek. Tako da tu je seveda bistveno znižanje na dnevnem redu, predvsem pa sprememba logike. Ali so nadzorni sveti plen, to logiko predsednik vlade za idejo, da si ga morata razdeliti pozicija in opozicija samo do konca pripelje do absurda, ali so to organi po zakonu o gospodarskih družbah, zelo pomembni organi teh družb, ki morajo slediti edino, edini interes njihov je slediti koristim družbe. Ne pa vladajoče opcije, stranke, koalicije in čemu podobno. In ko ta zasuk bo sam po sebi pripeljal tudi do racionalizacije na tem področju.